tistem darilu oziroma giveawayu, ko ga bomo naredila, ne? Božični giveaway je to. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogi. Nismo več tako veseli, jel? Sploh pa tudi mali ne. Bubanje. Žboljev. Že ne vemo, kaj je dobo. Kaj uheca imaš te srbi? Po jezički ima polno nekih gnojnih bunkic. Tako da moramo iti zdaj zdravnikeču, ga pelat. Pa bojo povedli, kaj ima po ustekah. Pa vročino imam, jel? Ne vemo, kaj mi je. Kake kolone. 1000 lučk na cesti. Literally, 1000 lučk. Evo, 1500 lučk na cesti. Tako sem če rekla. In šmo zdravnika prišli. Afte, ka, apne. Afte, ma. To so take gnojne pikice na jeziki, ko pečejo. Razjede, ko pečejo. Ko pečejo mojega fanteka. In ne more jesti, ne more nič, ne. Zdaj, da bomo samo sladoleda jedli. Moramo še ti sladoled kupiti, jel? Doktorca je rekla, da treba sladoled jesti. Je veš? Ja. Lihka sem prišel domov iz službe. Kaj me je pričakalo tu? Začudeni fant, ki ne ve, kaj se dogaja z njegovim atijom. Punce v službi so me namazale, ne? Ja, v službi smo imeli neko prereditev za otroke, smo barvali nohtke in so še nabarvali mene. Ne nohtke, mene. Smotli so se. Moje fato so zamenjali za nohte. Ura je že toliko, da bomo treba iti spat. In ja, vidimo se jutri, jutri bomo pa šli v trgovino, oziroma mi da Sanje moramo iti v trgovino, kupiti še neka darila za Božička, ker kmalo je Božič. Imamo pa neko nagradno igro za vas, oziroma ne nagradno, neko darilo. Vam povem kar v kratkem. Ajde. Evo, zdaj, da vam povem o tistem darilu oziroma giveawayu, ko ga bomo naredila, ne? Božični giveaway je to. Kaj morate narediti? Da se naročite na naš kanal Kiki Family, evo tu spodaj knofek, pa šerajte toti video. Pa spodaj komentirajte pač, da ste to vse naredili. Ja, komentirajte pač don ali pa thumbs up ali pa nekaj takega. In pol bomo midva iz... Vse, ko bojo komentirali, vsi, ko boste to pač šerali pa tak dalje, bomo midva enega izbrala, pa bomo bolj tudi paketek poslala. Točno. Med komentarjem bomo enega izbrala, pa bomo na njega kliknila, pa prevedla, če je šeral in če se je naročil na naš kanal. Kaj pa je toti giveaway? Presenečenje, v glavnem ima božično darilo od Kiki Family. Šerajte, komentirajte, naročite se na naš kanal in ga dobite. Mogoče ste vi tisti izbranec, izbranka, ki bo dobila Kiki Family darilo. Zdaj pa moramo mi iti v trgovino, ker moramo še nakupiti neke stvari, pa tak dalje. Tak gleda, smo bi Big Bang, rabim jaz neki HDMI kabel. O, le, kam smo prišla? Med konzole. Sanja. Kaj dobim za Božička? Tole. Revolution Pro Controller. Controller. Samo ne nadela, veš, če nimaš konzole. PS4. Kupiš jo? Ja, pa Božičko sem pisal. Ti kupiš meni PS4 za Božičko, jaz pa tebi kontroler. Evo, viš, kak se babe znadejo. Samo je že kaj zgodilo, da niste imeli drugiža, ko ste šli v trgovino, pa bi radi vzeli vozek. Imam eno rešitev za vas. Zamite vozek za toliko je za dojenčke. Kljub temu, če nijate dojenčko, ker tudi so vozeki za stojenj. Ne mene grdo gledati, ker to nis nije snaril. To je moja draga naredila. Če nijama drobiža, kaj vse pa je bil, to je za vse. To te vidim, celo kaj so. Bogi, troci, ko nimajo vauzekov. A ti pa mami ima prej igrača. Največji problem je, malemu izbrati za igrače. Najrejši ima avteka, ampak ima avteko doma celo strelo. Kaj ima kupila mami? Vem. Jaz, jaz tudi ne. Draga mi bi mu kupila tote igrače, ko se uči živali. Zdaj pa jaz spravim, da se to lame ass toys. Ker Liam ima rad avteke, pa ima rad dinozaure in to mu kupi, ne pa da bi ga učila. Šok je fajn, če bi ti jaz kupil za angliščino knjigo, zdaj se pa uči. Pa če to je skozi igro se uči. Za Božiče, kaj sam ne dobiš matematično knjigo, pa se boš učila matematiko. Very, very good toy, ha? To so pač mamice, ne? Ah, po nakupovanjah za te rile se pa fajn preleže zelo neki hamburger, ne? Z McDonald'sa. Hoho, evo, jutro je. Včeraj nismo nič kaj snemali, ker smo se napaptali v McDonald's, je bila tako deliša hrana.
da smo šli kar domov, pa malo levo desno, smo šli babici pa dedejo na obisk dol, ne. Zdaj smo pa tako smo reči šli spat, zdaj smo se pa te zbudili v zelo deževni dan. Pa četrta adventna nedelja. Točno. Tako vsaki teden, ko prežigamo lučke pa svečke, bomo zdaj prežgali še zadnjo četrto. Liam je na vrsti. Samo zdaj pa to mi pomagajte. Kako eno letno otroko pomagate prižge svečko? Prstek drži gor, ko na paracegi. Že tak mali ga bomo učila kuriti, ko si bojo ljudi misli. Pa ne, to je samo v sklopu praznikov, ne? Tako da, no te, kaj misli, da ga učim požigalstva ali pa kaj takega, ni to res. A ti prežge še ostale tretje svečke. Če bi mami bi malo bi dolgi trajali, ne bi prekali. Gre. Skupaj smo prižgali. Jej. Samo zdaj pa to bomo pospravili, ker to pa se ne boš igral, dok ne boš 18 star. Da vam pokažem, ne, tu je pa tiste jaslice od prejšnjega tedna. Ne, nisem mi dalo iti v gošu, pa sem kar ono nametal vato tam, pa še neke ne, jelenčke, pa oziroma neke, bomo se tu gor dali, pa bo to to. 3, 2, 1, naj se zaiskri. Želimo vam srečen Božič, želimo vam srečen Božič, v novem letu pa mir. Iskrce. Kaj če bi on tako izgor nastavil, mišli bi zagorilo? Ne, ne bi. Nam mora planet. Zdaj iskrce, da kam mora. Ja, če piše, da lahko planet. Joj, zdaj smo pa spet v avti. Zakaj? Ker gremo zdravila kupiti Liamu, ker je malo niše čist vredi. Moramo grlo pozdraviti, ker ima tiste pač opne, ma. Opne. Tako sem jedal še od včeraj, McDonald's. Mater, to nagrožno zdaj. Ja, nikoli ne Coca-Cola piti, ko ste včeraj naročili. Zlostano, you know. Vladma. Zdravilčeka. Pa gremo zdaj domov Liamu. Ali kašem, pa moramo iti iskan? Moramo iti po zdravila, pa moramo iti po... Nekaj še za... Trgovino, pokašice. Pokašice točno, ker je lačen, ker nič druga ne more jest, ker ima pač tiste, ker ne more požirati, ne, in ga peče kako nič in mora neka kašo da ubiti. Zdaj smo zdaj vzela prepping pepera, pa lijemo celo stalažo za jest, ker ne more jest on tiste trde hrane, za ko je bolan. Je bomo ga pa malo razvajali, pa bo to to. Evo, pa smo tebe nesli iz lekarne malo za peceka za našo kužiko, če prije na obisk za Liama, cel pa še to za mene. Zdaj pa te smo si kupila neko stojalo tu, te cajt prej, ko bomo dobila umarico, ker še rabimo malo čakati, bomo tu, moram tu jaz se staviti zdaj tisto zasilno za šuhece, ajde. Tak, lej, tu pridi, tak, bomo skupaj zašraufala, tak, kak boš ti zašraufal, tak, se pa tu šraufaj, lej. Tu, tam sem si zašraufal. Tam sem si zašraufal, fantek, veš? Kako frizurca si, čez bogi, se ti vidi, da si bolan. Skor tak. Close enough. Tak, pa samo tak šučeš. Tač, evo viš, evo še ti. Ja, skor si lukno trofal, bravo. Ni ti šlo zašraufat. Ti je šlo. Bravo. Moš ga pohvaliti, tu če ne, morata. Mama. Ja. Evo še dala plastiko gor, veš? Ali no, tako gardo zgledni tudi šraufi vun. Ja, le kak lepo prija to, ha? Si ti videl to? Zdaj bomo mogla vse pospraviti še, dati plastike gor, pa dati suhe gor, pa jih tam dati, da bom lepo, da ne bo tak. Kako smo lepo žrihtala za suheče. A ti ove suheci in tule neka maminih pa Liamčkoj. Liam, jel? Kam geš? Pidi nazaj! Te moje jaslice so že skoraj da končane. Oziroma, verjetno so žik, ker ne vem, kaj še bom te tu dodal. Zdaj še pa samo falip prežik iskrce, kak se tema reče? Severni si, ne ono, ko zvezdica ko pada. Kako bi se smel, da bi se jaslice zadal žgale? Če nisi pridn, dobiš premog, ne? A ti si bila skos pridna, nikoli si premoga dolga. Skos pridna puta. Ja, ti bi mogla non-stop met premog. V glavnem, to je to za današnji vlog. Hvala, da ste nas gledali. Lajkate, komentirate, ne pozabite na tisto nagradno igro in... Šerajte, lajkajte, komentirajte, pa bomo izbrali enega. Mogoče si srečneš ti. Ajde, uživaj. Ćao. This bond is solid gold.
were a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over.